Klemen, ki ga pa obmenjaš že na začetku, je pa tvoj mož Klemen Slakonja. Zaročenec. Zaročenec? Nisva poročena, sva pa zaročena od leta 20. Ampak lepo, meni je to ful lepo. Sem glih enkrat vprašala mojo bivšo direktorco v gledališču Koper, Katjo Pegan, se nekla, a ti kaj veš, koliko časa sploh je rok uporabe rok, ja. Za roke, po kolikih letih to pade v vodo, rekla, ja. Ko se poročiš, preteče. Tako da, mi da smo malo lena. Ko ima en gušt, da bi se, je drug, zdaj, no, ko drugega prime, je drugi. Tako da,